Rdeča kapica. Nekega dne je mama Rdeče kapice spekla potico. Obleci si pelerino, nadeni si kapico in pojdi obiskat babico, je rekla. Bojim se, da se ne počuti dobro. Odnesi ji potičko in poljubi jo. Glej, da boš šla po daljši poti okoli gozda in nikar ne hodi po bližnjici skozenj. Tako se je Rdeča kapica odpravila proti babičini hiši. Toda, ko je prišla do gozda, je pozabila na materino opozorilo in je ubrala bližnjico. Že po nekaj korakih je v gozdu srečala drvarja. Bodi previdna, jo je resno opozoril. Gozd je nevaren, zelo nevaren za tako majhno deklico. Drži se poti in pohiti. Rdeča kapica si drvarjevih besed ni preveč gnala k srcu. Po poti se je obotavljala in se ustavljala, da bi nabrala cvetice za babico. Toda joj, strašni volk je stikal naokoli in oprezal za kosilom. Med cveticami je opazil Rdečo kapico. Rad bi jo kar takoj pojedel. Toda slišal je udarce drvarjeve skire. Tako je vedel, da seka nekje v bližini. Zato si ni upal na plano. Volk je stekel naprej in Rdečo kapico pričakal ob poti. Dobro jutro, je vljudno pozdravil in hodil ob deklici. Kam si namenjena v tako lepem jutru? Je vprašal. Obiskat grem babico, je odgovorila Rdeča kapica. Ni dobro, nese mi potičko in rožice. In kje živi babica, jo je vprašal volk. Onstran gozda, je odgovorila Rdeča kapica. Ne smem te zadrževati, je še rekel volk. Pozdravljena! Gledal je za Rdečo kapico, dokler mu ni izginila izpred oči in nato dirjal v gozd. Tekel je po najkrajši poti do babičine koče. Medtem ko je trkal, je že premišljeval o kosilu. Kdo je? Je zaklicala babica. Rdeča kapica, je odgovoril volk in svoj sicer hripavi glas spremenil v visokega in cvilečega.
prinesla sem ti potico in nekaj cvetic, babica. Babica je ležala bolna v postelji, zato je zaklicala: Odrini zapah in vstopi. Volk je odsunil zapah, vstopil, planil nad babico in jo požrl. Nato si je nadel njeno čepico in očala in smuknil v posteljo, da bi počakal na Rdečo kapico. Čez čas je prišla Rdeča kapica in potrkala na vrata kočice. Kdo je? Je vprašal volk in se trudil, da bi posnemal babičin glas. Rdeča kapica z mamino potičko, jo je slišal odgovoriti. Vstopi, dragica, je zaklical volk. Rdeči kapici se je zazdelo, da ima babica nekan čuden glas, toda kljub temu je odprla vrata in vstopila. Zagledala je posteljo in v njej postavo spalno čepico z očali in z odejo potegnjeno do vratu. Babica, kako čudna si danes, je vzkliknila Rdeča kapica. Kako velike oči imaš? Zato, da te bolje vidim, dragica, je odgovoril volk. Kako velika ušesa imaš? Zato, da te bolje slišim, dragica, je spet odvrnil. In, babica, je zaklicala deklica, kako velikanske zobe imaš? Zato, da te lažje požrem. Je zarenčal volk in planil iz postelje, da bi zgrabil Rdečo kapico. Na pomoč, na pomoč, na pomoč, na pomoč, je zavpila. Pomagajte, pomagajte. Tisti trenutek so se vrata s treskom odprla in v kočo je prihitel drvar. Na poti domov je šel tam mimo in je slišal dekličine krike. Huš! Zamahnil je z veliko sekiro in strašnemu volku odsekal glavo. In jej, detna, ne boste verjeli, toda ven je pokukala babica. Zaradi dogodivščine je bila malo prestrašena, sicer pa brez praske. Veste kaj, je rekla babica, zdajle
bi se mi prilegla skodelica dobrega čaja. In tako so vsi trije pili čaj in jedli slastno potico, ki jo je za babico spekla mamica Rdeče kapice. Kasneje, ko se je že nočilo, je Drvar odnesel Rdečo kapico štuporamo skozi gozd domov. Lahko si predstavljate, kako osupla je bila mamica, ko je poslušala, kaj vse se je zgodilo. In počil je lonec in naše pravljice je konec.